Zbližuje se septembrsko tekmovanje v ribolovu. Z ekipo smo se odpravili na Vrbo jezero, kjer smo zalotili ribiča pri delu. Ja, 2 stopinje severno, 4 stopinje pa pol zahodno. Mam, ni sever, juk no, juk. Mam, ali kamerman tudi z juga, ne? Ja, vidite, jaz se ukvarjam z ribištvom že od svojega 6. leta. No jo, moj pater je bil ribič, babica je bila ribič, ded je pa mreže šepo. Ja. Gospod, kaj nadaljujte? Ja, imam enega pomočnika, tudi ste videli, on mi je navigator. On pove, kje je riba, kakaj je, koliko je dolga. Ne, jaz pa pol... Pa fuknemo na roštje, ne? S čebulo pa s česno, jojo. A vidite, ne, jaz sem lovil že mrskej. Sam ribe še, ne? Pa babe, tudi ne. Tu je še cajt. Jojo. Jojo. Tu je tudi kar nevarn, vidite. Tekle fukneš malo na švir futer, pa ti prize kako dati. Pendrekom, ne, tu pa ni. Ti ga vrit porine, ne, pa te še 3 dni rit trbi. Pole recimo, ne, je bil enkrat cel hudič, jojo, sej si priden. Je bil cel hudič, ko sem potegnil nekaj takle velikega. Prišel sem noge videl, ni bil cel. Nekaj takle velikega sem ven potegnil, pa tresl se je, če si dal tam na on, pa na baterije je bilo, ne. Sicer ne vem, kva je tu bilo, prijatelj mi je rekel, da je tu nek dildo, to pa jaz ne vem, kva je tu, ne. Gor je pa pisal last premijeja Pahorja. Recimo se pa takle s takljim biznisom kar vrk dobi, ne? Enkrat sem rad kape ven potegnil za na mojega pičaka. Jojo, lis je tu, jo. Ma malo sline, ma bi mi eno laško pasalo. Vem pa nekaj kratkega, nemo dolgo kalo. Jojo, čuj mali, povej ti, kaj sem jaz zadnji zvon potegnil. Ti ne boš nič ven potegnil. A viš tisto sem jaz zadnji tudi do na dva ven potegnil. A ja, je bil tudi narodni heroj, ne? Je potegnil ven 2 mrliča. En je bil moški spol, drugega pa ne vejo. Verjetno je bila kar Marlena, ne? Zgledal je ko moški, tam pa mu je ta mali prijatelj pa ljub. Gdje bom ti šla? Daj go! Še za mene! Vidite, ne, tule, toto vrh in jezero, ne, to ni najboljša lokacija. To vidite polno nekih labodov, aparat pa kvanti turistov, to ne gre. Gozd. Naravni prostor, v katerem živijo predvsem srne. Srne pa so miroljubne živali, ki potrebujejo predvsem tišino ali pa se zelo prestrašijo. Ribič, transformiraj se!